Je dejansko to, da si tako mlad, a že tako usmerjen v svoje vizije, v svoje poslanstvo in res nekako veš, kaj želiš delati in delaš za dobro nas vseh. Tako da, dejmo začeti, prosim, z samim začetkom. Kdo je Miha, kako je pristal do tega krasnega prostora in kje si sploh zvedel za duhovnost? Super, hvala tudi tebi za pobudo k temu sodelovanju, kar mi ful veliko pomeni, da v bistvu lahko ponesemo neko praktično duhovnost ali pa druge aspekte življenja, pač tudi med ljudi, ali v taki obliki. Tako da ful hvala tudi tebi. Kdo je Miha? V tem trenutku je Miha licenciran medij za sporočila duhovnega vodstva, podjetnik. Jaz zase rečem, oziroma se identificiram tudi kot vizionar, čeprav je to mogoče malo komu gre v nos, no, tako bom rekel. Je kar močna beseda. Ja, močna beseda. Drugač pa tudi prijatelj, pa družinski član in tako naprej. V bistvu želim balansirati neke različne aspekte življenja, da nisem samo podjetnik ali pa medij in da izpostavim te stvari. Ne. Kako sem pa začel, to je pa v bistvu kar dolga zgodba načeloma, ki se že, jaz mislim, da v samem otroštvu že, ko sem se ful počutil drugačnega in sem od nekdaj malo izstopil od, kako bi temu rekel, od neke družbe ali pa od nekih ustavljenih sistemov ali pa prepričanj. Na drugačnem smislu si se gledal drugačne stvari po televiziji, drugačne knjige bral. Tako nekako, okay. Ja. Pa v bistvu med tem, ko so drugi igrali nogomet, sem jaz po travniku, ne vem, raziskoval žuželke, tako da bi igrali. Drugačen, no, res drugačen. Pa v bistvu ful sem se rad družil s starejšimi, pa pogovarjal s starejšimi, ker sem rad bil del nekih mogoče malo naprednih pogovorov
kamor sicer kot otrok nisem pasil načeloma, ampak sem si pa želel pasiti. Zato, ker je bil to nek prostor, kjer sem jaz videl, da lahko tam zrastem. Kako sem se pač takrat zavedel, se itak ne spomnim, ampak ja, nekdaj je že malo drugačen, z malo drugačnimi pogledi na svet, predvsem pa s pogledom na svet, ki v bistvu jaz sveta ful nisem razumel. Jaz nisem razumel, kako je možno, da pač vlada v določenih primerih sovraštvo, ali kako je možno, da se tako globoko ločujemo med sabo, kako je možno, da sploh v tem obdobju pač vlada vojna in tako naprej. Meni te stvari niso šle nekako skupaj, a ne, in v bistvu tukaj sem nekako iskal neke izhode ali pa neke drugačne poglede, kako bi jaz lahko razumel ta svet, kljub temu, da v bistvu so se dogajale te stvari v mojem življenju, a ne. Tako da od nekdaj sem se spraševal o tem, od nekdaj raziskoval te stvari, ampak nikoli pa nisem našel tako zares pravega odgovora, oziroma vsaj v tistem obdobju, ne, da bi rekel, aha, ok, zdaj pa razumem, a ne. Vse, dokler v bistvu me itak življenje ni peljalo skozi najrazličnejše preizkušnje in tako naprej, in nekje pri 17 letih je pa res tista prelomnica, ki bi pa rekel, pa je bilo pika na i, zato da se je meni odprl na vse. Predvsem v bistvu je to bil konec enega težkega obdobja skrivanja ali pa mogoče igranja neke vloge, ki to nisem bil. Predvsem v bistvu sprejmanju moje spolne usmerjenosti. Jaz sem imel s tem čisto na začetku strašne težave že sam seboj, kaj šele, da bi jaz stopal skomuniciral sveta. In jaz sem si več let v bistvu vsako noč pred spanjem govoril, ok, Miha, ti se boš poročil žensko, ti boš ustvaril družino, ti boš zgradil si hiško in imel psa in živel normalno življenje in noben ne bo vedel pa za to skrivnost. Ti si želel nekako to skriti in si dopovedati sam sebi v mislih, ne, je to. Tako, jaz sem se želel prepričati, jaz sem bil trdno prepričan, da jaz bom sebe spremenil, ne. Ampak to je stvar, ki pač res ne da spremenil, ker izvira pač iz neke izbere še pred udelesitvijo, na katere nimamo vpliva. In s časoma, ko sem jaz v bistvu raziskoval to in se odpiral globjemu sprejmanju, pa v bistvu se na nek način učil imeti bolj rad sebe, je v bistvu bila to neka super izkušnja za to, da sem lahko jaz naredil ta premik predvsem v odnosu do sebe. V sprejemanju sebe, v ljubezni do sebe in pa v bistvu pol nekako sprejel to najprej po sebi, da lahko sem potem to delil tudi z drugim ljudmi. Ti si dejansko že v srednji šoli, ko recimo ostali smo žurali in razmišljali, kako se zabavati in nekaj tako bolj lahkotne teme obdelovali, si ti dejansko res še uprobal po vase in že raziskoval, kdo si, kaj si in kako sploh se odpreti. Tako, ja. V bistvu to nesprejemanje sebe izvira že iz časa osnovne šole, zato že takrat, če sem se poglabil v te občutke ali pa v te notranje dimenzije, ampak načeloma pač nisem znal najti nekih pravih odgovorov za res. In pol me je podpeljala pač na najrazličnejše vode, ker sem iskal izhode pač iz teh občutkov, ker sem si želel drugačnega življenja. In v bistvu kar nekako padel, dokler pač nisem najprej sprejel sebe, v odnosu do sebe pač razčistil ene stvari, pa sprejel ta del sebe. In v bistvu tukaj se je pol začelo to, da s tem sprejemanjem sebe sem lahko jaz to delil tudi z drugimi ljudmi. In v bistvu to povedal najprej s bližnjemu krogu prijateljev v družini in potem v bistvu bil zelo udoben s tem. Danes nimam več nobenega problema in sem včasih... Danes govori pred kamerom, kot vidite. Danes v bistvu tako je. Jaz se kar včasih, kar pomislim, da nazaj, kak sem se jaz trpinčil sam sebe, pač mi je smešno, da sem vse, ker je bilo na koncu vedno vse, pa na koncu vse super in vse prav. Ampak na tisti stopni zavedanja pač jaz nisem imel tega prepričanja ali pa te zavesti, da bo na koncu vse cool in sem se res trpinčil v teh občutkih pa v teh stanjih.
zdaj se pa jaz to pomirim s tem, da pač nimam nobenega problema in je to nekaj, kar je pač del mene in sem ponosen na to. Lepo, joj, ful lepo, ful lepo, res, res. Pač, ko si začel govoriti o tem obdobju, kako ti je bilo težko in potem, ko si prišel do tega, da zdaj, ko moč to poveš vsem, zanimivo, ne, kako se ljudje vedno znajdemo, ko pridemo ven iz nekega tragičnega obdobja in si rečemo, kaj sem takrat delal, sam sabo, zakaj. Ampak očitno rabi vsak hit čez nek proces, tako. Sam sabo se prvo govoriti, ne. Tako, včasih se mi zdi, da mi je malo odstranjen ta širši pogled, ja. Samo zato, da v bistvu mogoče imamo izkušnjo neke bolečine ali pa neke travme, ja. Samo zato, ker v bistvu nam ta bolečina ali pa ta travma pa predstavlja nek vzvod, da gremo v neko globoko dimenzijo notranjega sveta. Ne? In to je bil naprimer moj vstop. In tukaj so se začele potem dogajati spremembe. In velik del pač te duhovne poti, kako sem jaz začel, je bil pač to odnos najprej do sebe, a ne? Pač predvsem sprejemanje tega. Ma si takrat že začel iskati kakšno pomoč kakšnih terapeutov ali koga, da bi ti pomagali iz tega duhovnega sveta sebe sprejeti, ali si šel? V bistvu takrat načeloma sem jaz bil sam na tem. Okay. In sem sam prišel do teh rešitev. Niti jaz nisem v bistvu si dovolil s svojimi prijatelji, čeprav sem bil ful blizu, pač na začetku govoriti o tem. Čeprav takrat, ko sem pa jaz bil pomirjen s tem, sem jaz že ostalo pač to povedal njima. Okay. Ampak takrat je pa v bistvu bil glavni učitelj, pač sem bil jaz sam sebi. Okay. Tako da to je bil to moje obdobje. Velik del so tukaj mogoče igrale tudi neke svete rastline, predvsem mogoče gobice. Ki v bistvu so mi odprle pač neko novo obzorje, da sem se sploh lahko zavedal te veličine in širine življenja. Si začel malo eksperimentirati. Malo eksperimentirati, pa malo v bistvu ja, raziskovati samo življenje pa samo vesolje, ker me je to pa itak od nekdaj pač pozanimalo. Pol glavna pika na i je pa v bistvu ful smešno, zakaj sem sploh začel govoriti o tej zgodbi, pač sprejevanje spolne identitete, spolne usmerjenosti in tako naprej. Predvsem to, da v bistvu ta najhujša izkušnja, s katero sem jaz šel v odnosu do sebe, a ne, ker pač mi v tistem momentu res ni bilo lahko, mi je na koncu dala največjo nagrado. In tukaj bi sam izpostavil eno zgodbo, da ko sem jaz povedal moje mami, a ne, je bil to en naslednji večji korak, ker sem vedel, da Paolo pač se bo razvedel v družini in tako naprej, bo to šlo dalje. V bistvu jaz sem takrat zbral, čeprav nisem imel pojma, en tak zelo poseben moment, ker je v bistvu mami bila naročena na kanaliziranju, na individualnem kanaliziranju pri Tjaši do Velani. Oh my god! Ja. Ok. In en dan predan je ona imela termin, čeprav jaz sploh nisem vedel, ker ona ni z mano o tem govorila. Ok. Sem jaz ne to povedal. In čeprav je bil za njo v tistem momentu mogoče to šok, ne? Seveda, ker sem ti porušil neke predstave. Ampak ona je v bistvu šla s tem vprašanjem tudi na kanalizirani pač Tjaši. In ko je ona prišla domov, sem jaz poslušal ta posnetek, ki je trajal recimo o meni ali pa o moji duši, o moji zavesti in tako naprej, ene 15 minut. In takrat se je pa odprl ta svet. O moj bog, Vinga! Ja. V bistvu vse v božanskem času, neko pravi, ko je treba verjeti v to. Ampak ja. Moram verjeti. V bistvu zanimivo, a ne, da pač ta lekcija, ko sem jo jaz osvojil, mi je dala nagrado, da sem danes jaz lahko tukaj. Ker preko Tjaše sem postal licenciran medij in jaz ne bi bil nikjer, če pač ne bi šel, mislim ne, da ne bi bil nikjer, ampak ne bi bil točno tukaj. Ne bi bil tukaj, če ne bi šel po tej poti. Ja, ne. Bi me verjetno pot peljala čist v eni drugi sfere. In v bistvu to, da sem jaz potem poslušal ta posnetek, ko so predvsem pač duhovni vodniki govorili tudi o moji zavesti in moji duši in tako naprej. Pa še takrat sem jaz dobil neke notranje potrditve na občutke, ki so bili že vedno prisotni, ampak si jih nisem znal razložiti ali pa nisem si jih znal nekako. Ja, nisi vedel, kako z njimi, ja, kaj z njimi ja, narediti, kaj pomenijo. In takrat so pa dobili pač nek večji smisel, večji pomen. In to je v bistvu pol. Zanimivo je, da tja še takrat razpisala tečaj. In 14 dni ali pa 10 dni je bilo še roka za prijavo. Jaz sem začel to pač jaz moram biti. In sta mi Saša omogočila, da sem jaz bil na prvem tem tečaju, na prvi stopni, ki mi je potem pač odprl vrata v
uradno po moje vrata v svet duhovnosti. No, čeprav sem se z njo že prej pač spogledoval. To bi bil proton potem. Tako. Oh, ne, to bi se samo še ustavila za en trenutek, ko si dejansko rekel, da ti si se si šel čez vse in si se odločil, ok, jutri bom jaz to povedal moj mami, sploh nisi vedel, da ona potem zareč po jutrišnje greh tjašnje, ti si se usedel svojo mamo, si povedal, ona vedno padla na rit, ki si mi predstavljala in potem njena vprašanja verjetno so se potem spremenila naslednji dan pred tjašnje, je tudi ona potem šla v druge globine. Ja, v bistvu zanimivo je, ko jaz sem v bistvu prej povedal to parim res bližnjim prijateljem, ker na nek način sem čutil, da je to, da jaz zvedim to z družino še večji korak in sem rabo mogoče pred pripravo, da se jaz pripravim na ta večji korak, ker mi je itak družina ful pomembna in mi je bilo rahlo strah pač vse to deliti z njimi, čeprav sem vedel pač globoko sedno v vse kulane. In na neki točki sem jaz ful mencal, kdaj bom povedal, kdaj bom povedal in sem sam en dan napisal mami SMS, danes večer greva na sprehod, jaz ti moram nekaj povedal. Pa je pa bila ena ful smešna štorja. To bom povedal. To bom povedal, pa se mislim, da bi se mami čist strinjala. Okay. Pač mami je mislila v tistem momentu, da ji bom jaz povedal, da je moja najboljša kolegica doseča z mano. Tako da je bil kar šok. Res je bil šok, no. Ta šok je mogoče pa res oblikoval vprašanja in je v bistvu odprl pot v tem v medijstvo oziroma kanaliziranje in da sem sploh spoznal Tjašo, čeprav jaz nisem imel pojma, ker mami mi nikoli ni preomenila za nobene angele, za Tjašo in tako naprej. Tako zanimivo, da že ona je bila upeta v to. Ja. V bistvu, če tako pogledaš iz širše perspektive, je bilo vse tako zmenjeno. Tako določeno oziroma tako postavljeno, časovnica. Da, tako časovnica in v bistvu ti, ko si bolj, ko se samo prepustiš življenju, ne, tebe iskra vesolja vodi po tej časovnici in ti sploh ne veš, da v tistem trenutku si voden, ampak na koncu, ko vidiš še šo sliko, pa vidiš, da to ne more biti na ključe, ti je vse jasno, ok, to je, to je bilo vodeno, tako da v bistvu ful neka taka zanimiva zgodba. Ful dobro, ful dobro. In mi gre na živce, kako ljudje nikoli ne znamo zaupati, ne vesolju, ne te časovnici življenja, ne temu, da smo vodeni, ampak dejansko smo. Smo varni in smo vodeni. In če bi se vse malo bolj prepustili in zaupali, bi vsi malo lažje živeli, vedno ne. Ja, pa prihvalili bi se en kup enih živcov, ne, ki jih skupamo na tej poti. Pa še si v las podi, vredno. Pač ta kontrola, nad življenjem, toliko nas, pa vse sisteme tako postavljajo, da se pošče zelo kontrolja, ne. In nas velikrat oddali od bistva ali pa od tega, da se sam prepustimo življenjem in smo vodeni, ker bo vedno višja inteligenca vesolja vedela, kaj je radi upravljala. Še nek strah je, ne, skozi se mi zdi, da je prisoten pri vseh nas nek strah in zato hočeš imeti vse že vnaprej, ves načr, vse pod nadzorom, da veš, kje boš pristal jutri, ne da se kar prepustiš. Tako je, točno to, točno to. In potem si ti šel na tečaj prve stopnje od Tjaše predaj. Tako je. V bistvu na tečaju načeloma jaz bi rekel, da mi je šlo, ampak ni pa bilo nekih ekstremnih prebojev, da bi dol padel. Potem sem pa jaz med tečajem, vedel sem, da si želim nadaljevati, ampak predvsem v bistvu moja glavna namera, zakaj sem jaz šel na ta tečaj, je bilo to, da bi jaz lahko opisal hude scenarije za filme. Ker mene tudi film zelo zanima, sploh filmska režija in scenarij. In mi predstavlja film v bistvu neko obliko umetnosti, kako najlažje na vizualen, res ono ekstra vizualen način, pač predam svojo vizijo svetu. In mi je film bil nekdaj ful blizu, jaz sem od šestega razreda osnovne šole vedel, da pač ne cenim filme. In to je bil moj glavni namen, da jaz grem na sam tečaj. Da si boš potem lahko pomagal. Tako, tako, da bi v bistvu skanaliziral filme, scenarije in tako naprej. In pol med prvo stopnjo pa drugo stopnjo, ko sem vedel, da želim nadaljevati, sem jaz res veliko padel. In potem se mi je kanal res pač odpiral in se je ta povezava vedno bolj mojstrila. Zato, da mi je pol na drugi stopnji pa jaz bi rekel, da zares steklo. Ker je bilo pol v bistvu moje kanaliziranje
je dosegala tak standard, da v bistvu sem imel možnost potem delati še licenco, takoj po drugem. Torej so trije, ne? Prva, druga, tretja. Zdaj, za tiste, ki prvič slišijo o kanaliziranju in tudi recimo tja še prelaj, lahko poveš lih na kratko, kaj se točno tam dogaja, da bodo tudi gledalci pač vedli. Cool. V bistvu, kot duše prihajamo na, v fizično opredelitev z eno posebno dušno pravico. Ampak to je res dušna pravica, ki je pač zabetonirana. Ne? V smislu, duša, dušo vedno v utelesitev spremlja duhovno vodstvo. Zato, da se v utelesitvi pride do najlažjega prenosa višjega namena, oziroma do najlažje izkustve, ki jo duša pač potrebuje. Ne? Torej, ko mi pridemo iz gor dol, imamo pomoč, tako, ki gre z nami dol. In ves čas v času pač same utelesitve, zato da nas oni varujejo in pa usmerjajo na prave poti življenja, da dosežemo tiste najvišje potencijale, zaradi katerih smo tukaj. In ker imamo to dušno pravico, avtomatsko imamo tudi pravico, da dostopamo do tega vodstva oziroma do teh informacij, do teh energij, do teh zavesti. In do teh naših prijateljev, ki jih ne vidimo lih s prostim očesom, tako lahko rečemo po domače. In v bistvu ta dušna pravica, ne, da mi lahko dostopamo do tega, ustvarja povezavo iz kronske čakre, oziroma iz sedme čakre. Okay. Zato, da se lahko mi s to dimenzijo pač tudi povežemo. Ne. Okay. Ker če ne bi bilo, če oni obstajajo, ampak mi nimamo dostopa do tega, so oni brezpredmetni. Zato vsaka duša, res vsaka duša, utelešena v človeško izkušnjo, ima osnovni dar, ali pa osnovno povezavo, s katero se lahko poveže s to dimenzijo. In tečaj kanaliziranja je v bistvu prebuditev tega daru, oziroma prebuditev te sposobnosti, ki jo vsak nosi vse. Zato v bistvu lahko se vsak tega nauči, ni nihče bolj poseben ali pa manj poseben, ampak je vse to pač dušna pravica, ki obstaja v vsakem izmed nas. Ki ponovadi ljudje rečejo, aha, tisti je poseben, ja, tisti ima dar, tisti ima to, dejansko pa ne, vsi smo prišli iz istega izvora za reč, iz iste energije, tako da vsi imamo to sposobnost, to možnost. Ja, velikrat jaz dobim mogoče kak komentar ali pa kako, kako besedo, no, da jaz pa imam ta dostop in tako naprej. Mm. Pač v bistvu ga imamo čisto vsi, jaz sem se sam na neki točki življenja odločil ali pa izbral, da si želim ta dar ponovno prebuditi. In si se predal tudi tako, to, ne? Tako, v bistvu ta dar je ves čas prebojen, sam načeloma se ga ne zavedamo, ali pa živimo tako življenje, da v bistvu nimamo dostopa do te višje dimenzije. Ne? Ampak s temi tečaji v bistvu se nam ta dar res, ali pa ta sposobnost kanaliziranja res pač prebudi, res odpre in razširi. In to je bil v bistvu povod v to, da sem jaz takrat začutil, da si ta dar želim deliti tudi s drugimi ljudmi. Čeprav ni bil to moj prvoten namen, ne? Jaz sem res mislil, pač, ok, grem na drugo stopnjo, izključno zato, da bom jaz pač imel jasno zase in pa da bom jaz pač sposoben kanalizirati ene res čiste, hude filme, ne? Koč v prihodnosti. Ker sem tudi takrat mislil, da bom šel na študij in tako naprej, ampak okay. V bistvu je vse to pol... Ja, um je želel eno, duša je šla drugam bodem, ne? In z prebuditvijo tega daru, no, pač sem dosegel očitno dovolj visok standard, da sem lahko delal, da sem lahko šel na licenco in potem se je postopoma začela ta pol. Okay. Tudi uradno, ne? Oziroma tudi poslovno na koncu. Ti si torej šel na enko, na dvojko, direkt na trojko. Trojke takrat še ni bilo, ampak so bile pa v bistvu nadaljevanje dvojke v smislu ne v obliki duhovnega vdiha, ampak v obliki naloge pa kanaliziranje za tašo. Aha, ok. Tako da v bistvu imal drug sistem, kot je zdaj. Tako da ja, v bistvu pol smo kanalizirali za tašo in v bistvu, če si dosegel dovolj visok standard, če tudi licenco, kar pa v bistvu pomeni, da si tudi objavljen kot medij na njeni spletni strani, zato da te v bistvu te stranke ali pa ta skupnost ljudi v bistvu lažje. In mi je to uspelo. Ne, res si bil poslan tukaj z res enim visokim, visokim namenom. Ker kot si rekel, vsak se lahko torej nauči kanalizirati, je pa potem odvisno tudi od samega namena oziroma duše, kaj želi, ali to uporabi za se, ali to uporabi, da bo pomagala ljudem, ali ne, tako, da se sama pojavi.
jaz se čisto zavedam, da v bistvu individualnih kanaliziranih s načeloma ne bom celo življenje izvajal, ker ko prideš do neke stopnje, pač se tvoje poslanstvo ali pa tvoj namen pač razvije v neko drugo obliko. In se pa v tem trenutku zavedam, da je pač to moj višji izraz duhovnega namena in ful uživam v tem, ka pač kanaliziram tudi za druge ljudi in pa tudi za v bistvu svoj posel oziroma za svoje življenje, da, pa tudi za filme v končni fazi, da se prepletejo vse te stvari med sabo. Imaš še vedno to idejo narediti filme, režirati, tako je. V bistvu, če bi jaz tako čist zemljsko pristopil k tej viziji, k svojim sanjam, bi bil logičen korak pač režija, mislim, študij režije, filmske režije, ali pa neko izobraževanje v tej smeri in tako naprej. Ampak v bistvu me pot ni vodila tja, ker sem pri svojih 18-ih odprl svoje podjetje. In jaz sem bil takrat v srednji šoli še, v konc tretjega letnika, na počitnicah na četrti letnik. In jaz sem se v bistvu takrat odločil, da jaz si želim bolj prebuditi to, ali pa iti v to smer. In nisem pustil šole, sem pa šel izredno. In sem potem četrti letnik v bistvu si razdelil izpite na dve leti. Zato, da sem imel zelo tako enostavno prihod. Da si lahko tudi oboje. Da se lahko oboje furo, tako. Ker drugače bi jaz ostal v šoli, ne bi bilo kapacitete energije, da bi jaz lahko to počel istočasno. Oziroma, mogoče bi bila, ampak ne bi bilo pač teh premikov, ker so se pa pol zgodili. To mi je tako lepo slišati pri tebi, tudi ker vem, da koliko imaš delet? 21. 21 let, torej pri 18-ih si ti odprl že svoje podjetje. Mislim, veš, tako mi... Pač tako mi je to lepo slišati, ker eni, ne vem, imamo 30 let, 40, 50, pa se ne upamo odpreti podjetja, ne? Potem slišiš enega 18-letnega fanta, da je odprl in da fura in ti gre in to raste. V bistvu, tako je, jaz sem ful drugačno narekoval jih naivan. Zdaj tega, ker jaz vsi, mislim, noben ni razumel takrat moje odločitve, ampak peščica ljudi, da je razumela pač mojo pot. In vsi, če bi jaz poslušal druge ljudi, pač nekaj to ne smeješ in to je birokracija in stroški, ni da ni, ni da ni. Ampak jaz sem tako naivan, da ko se jaz nekaj zamislim, pa to je po eni strani negativ, mislim pozitivna in negativna na samo stanje. Dobro, če bi se zavrnil, bi tako samo same nas je bila. To je res. Pač včasih me tada smo stepe po glavi, včasih pa pač... privede nekaj do nekih uspešnih zaključkov. In takrat v bistvu jaz sem rekel sam, da jaz to hočem, vesolje, pač pomagajte mi, čeprav ni bilo lahko. Se ne vidivaš druga. V bistvu takrat sem jaz sam šel in se prepustil in rekel, lej, je nekaj buka bo in pač se je izkazal za pozitivno odločitev, ko sem jaz prijel. In če pogledam za nazaj, so bile vse odločitve, pač prave odločitve, ne. Kljub temu, da jih res samo peščica ljudi pač razumela, vsi ostali od prijateljev do znancev, do učiteljev in tako naprej, pa pač ne. A se seveda za vizionarje ponavadi so bolj samotni, ne, ker imajo sami svoje ideje, nobeni kaj razume, ampak oni grejo tam in potem še te, še drugi ljudje razumejo, aha, in potem še dobro, da si šel, še dobro, da si poslušal sebe, tako da je. Sej, na koncu vsi pa spremenijo mnenja, ne, ampak v tistem momentu pa, ja, imamo vsi neko omejeno obliko pogleda. Neke dokaze rabijo. Tako. In ti si začel potem, si odprl podjetje, si začel kanalizirati ena na ena. Tako, in v bistvu prvo leto je bilo samo to del moje ponudbe in sem sem usmeril fokus, kljub temu, da sem zraven pač delal še šola. Bolj postopoma pa v bistvu se je vse skupaj začel malo bolj razvijati. Zaradi tega, ker jaz verjamem v to, da v bistvu vsaka duša prihaja sem z namenom oziroma s poslanstvom. In da se to poslanstvo s tem, ko gremo mi globje vase, tudi globje odpre in razširja. In to je tako vzajemen proces in s tem, ko sem jaz več delal na sebi, več delal na svoji duhovni dimenziji, pač globje sem lahko čutil neko poslanstvo, ki pa se potem pripne v življenje ali pa rodi v življenje preko neke oblike. In v tistem momentu je bila edina oblika, ali pa
ena izmed glavnih oblik pač individualno kanaliziranje. Mm-hmm. Kako sem jaz svoje poslanstvo delil z ljudmi. Mm-hmm. Medtem ko v bistvu s tem, ko rastemo in se razvijamo, naše poslanstvo se prav tako razvija in povečuje, ker smo mi sposobni držati večjo kapaciteto tega rojstva poslanstva. Mm-hmm. In to mi je na nek način dalo bolj neke nove ideje ali pa neke nove pristope, kam sem se želel razširiti, pa kako sem je želel svetom deliti svoje poslanstvo. Mm-hmm. In tudi zdaj, čeprav takrat se mogoče tega še nisem tako zavedal, zdaj pa pač si želim učiti to naprej. Okay, in v bistvu predajati to znanje, no, ki ga imam in so same poslanstvo in o tem, kako lahko poslanstvo pretvorimo v poslovno vizijo, potencijalno in tako naprej. In v bistvu trenutno peljem vse skupaj v to smer. Mm-hmm. Je pa prej na tej poti se rodila tudi ideja po nekih svetih predmetih ali pa po nekem varnem svetem prostoru, ki bo ponujal pač ljudem predmete, vsebine, dogodke, zato da lahko duhovno razvijajo. Aha, torej ko si začel ena na ena kanalizirati, si šel v to, ampak te je začelo še potem tako, ta svet še malo. Pač ni mi bilo dovolj. Okay. In pri meni je vedno tako, da nikoli ni dovolj. Ne. Pa to je dobro, ker te rasteš. Ja, ja. Tako. In v bistvu se tako razviješ na tak način. Mm-hmm. In takrat v bistvu sem čutil močno potrebo, sem čisto na začetku prišel v Ljubici sami na življenje, mm-hmm. ker so mi predstavljali meni osebno kot sveti predmet, ki je posebil en del mojega velikega poslanstva pravnega. Pač lovilec sam v osnovi ne predstavlja samo to, da lovi nočne more in jih čisti in spušča lepe sanje na speče osebo, ampak je zadnji tok več spohčemo dodano predstavljal. Ker lahko v bistvu odpremo s pomočjo tega svetega predmeta cel portal neki zavesti, ki se potem zvije česa. Okay. In mene so ljubilci sam takrat prevzeli, pa če sem nek premik se zgodil, ko sem gledal nek posnetek in kar naenkrat sem začutil, ok, to je lahko še en priključek temu, mm-hmm. ker sem res razumel ta sveti predmet, kakor da bi posebil pač za to, kar sem jaz tukaj. Mm-hmm. In v bistvu postopoma se je začela razvijati ideja, ok, jaz si želim to ponuditi ljudem, mm-hmm. v prenovljeni novi podobi ljubilca sanj. Okay. Se pravi, da ne gre samo za pač neko urode, ki ga damo pač nad poslo, mm-hmm. ampak da gre za sveti predmet ali pa energijsko urode, ki je odpira čist nek drug portal, ne? Z neke zavesti, ki v bistvu nam pol spremeni lahko življenje, oziroma pomaga spremeniti življenje. In postopoma je začela pač nastajati ideja, da k svojemu obstoječemu brendu priključim še novo podjetje ali pa novo gradovno znamko Dream Creator. Takrat sem začel to z eno... Še eno podjetje zraven, še eno podjetje, smo na dveh. Takrat sem začel to s poslovno partnerko, z Ano, s katero so se pol po leta sicer poslovno razšla, uh-huh. ampak zelo v prijetnih energijah, ker sem pač vedela, da na ju čaka mogoče druge smeri. Sta si dala, kar ste si htjela zadati, kar ste šla. In v bistvu najprej so bili osnovne ideje Ljubici sanj, katerim se je priključila še ideja oziroma koncept, da si vsak nekaj svoj ljubilec sanj doma, s tem, da pomagamo paketke ali pa možnosti izbiranja materijala na sprednji strani, da v bistvu vsak prinese v svoj dom ta sveti ritual ali pa sveti proces izdelave Ljubica sanj in v bistvu na tak način potem raziskuje svojo duhovno dimenzijo in pa sodeluje sam s svetim predmetom. To je bila ta osnovna ideja in to je bila, če zdaj povedam za nazaj, zelo pomanjšanja oblika tega, kar se zdaj sestavlja. In pol je kar naenkrat začelo vse to rasti, se razvijati in v moje življenje je prišla Anja, mm-hmm. Anja Kobale, ki s katero sva... Čau, Anja! Čau, Anja! S katero sva pol takoj začela tudi poslovno sodelovati, to je pa tudi ful posebna zgodba. Par dni preden sva, oziroma ne, ja, par dni preden, kako je že bilo, z poslovno partnerko za Ano, bivšo poslovno partnerko, sva se poslovno rešla, mm-hmm. 3 dni kasneje sva se spoznala z Anjo. Okay.
ki je prišla tudi tako poslana v moje življenje in so se upadla na 15-minutnem sprehodu, že vse zmenila. Ok, je bilo to to. To je bilo to in so vedela, da so bila poklicana drug drugemu, ker so v bistvu prinašala neke aspekte, ki so jih v bistvu rabila v razvoju pač najnih osebnih zgodb tudi naprej. In z njenim prihodom je v bistvu vse dobil neko novo dimenzijo. In zdaj postopoma, sicer sodeluje že dobro leto, v bistvu raste ta blagovna znamka v nek sveti prostor, ki ponuja svete predmete, duhovne osebine in dogodke, ampak rovilcom sam so se zdaj pridružile še kristalne palce in pa... Eno imam tudi jaz, da imam. In pa v bistvu se razvijajo novi sveti predmeti, inovativni sveti predmeti, ki mogoče še v taki obliki ne obstajajo, kolikor jih bova. Kaj pa je ta glavni namen teh svetih predmetov, ki jih izdelujeta? V bistvu kolikor neka duhovna urodja delujejo, zato da lahko vsak spodbudi ali pa si pomaga pri duhovnih premikih v njegovem razvoju. Se pravi, s kristalnimi palcami, z kristali, z lovilci sami, z novimi predmeti, ki prihajajo, v bistvu se ustvarimo doma nek svet prostor in z njihovo pomočjo pač dosegamo neke premike. Vsak sveti predmet, ali pa vsak kristal dobesedno materializira ali pa obteleša neko zavest, ki nam je prišla pomagati sama. In tudi to so vsi v bistvu materiali iz narave, ki jih narava ponuja za to, ali pa sploh obstaja za to, da dvigujejo zavest na planetu Zemlja. In kristali so v bistvu prežeti, oziroma prežemajo cel planet, zato da v bistvu pomagajo človeštvu prizemljevati novo obliko ljubezni, ali pa novo obliko nekih izkušenj, ki jih v bistvu potrebujemo. Zato tudi različnih kristalov, ker tukaj v bistvu različnih zavesti sidra na planet, da seveda pomaga pa človeštvu pri premikih. Nam se mi zdi, da so te stvari toliko bolj bliže, ker spet je nekaj, kar lahko primemo in vidimo, ne? Ponavadi ljudje rabimo to. Tako je, sam je pa problem, oziroma ne problem, ampak druga plat te zgodbe je pa to, da kljub temu pa ne moramo videti premikov, ki jih ta sveti predmet aktivira. Oziroma se to pozna sicer v nekih notranjih premikih, ampak ni pa, se ne da zmeniti. In to je pri mogoče mnogih ljudeh problem še vedno, ker smo ljudje mogoče naravnani zelo fizično, zelo materialno. Ja, omejeni smo malo. Omejeni, bi v bistvu krpili številke in tako naprej, medtem ko v bistvu so neki notranji vzgibi meni bili vedno dovolj, da sem jaz čutil, kaj mi pomaga, oziroma kaj pripomore k razvoju moje zavesti. In na spletni strani, tudi na torej Dream Creator, vidimo vse svete predmete, so tudi opisi, tam se da tudi to naročiti. Tako, tako. Zdaj, še ena stvar, ki bi mogoče omenil, trenutna zavest tega brenda, oziroma zavest namena tega brenda je prerasla trenutno fizično poslovanje ali delovanje podjetja, kar pomeni, da ko pride do tega, to se veliko zgodi, tudi v našem življenju fizičnem, osebno, lahko govorimo o novem rojstvu podjetja ali pa o novem rojstvu zavesti. Zato to se trenutno dogaja v vseh aspektih mojega življenja, ko v bistvu duhovni namen se tako širi ali pa tako razvija, da včasih delovanje več ne podpira tega, da bi se vse to lahko prenesel čez. Zato so potrebni konkretni premiki v fizični realnosti. Zato tudi v bistvu brend dobiva novo spletno stran, rahno mogoče novo podobo, nove svete predmete, nove osebine, nove dogodke, zato da bo lahko uspel držati pač namen, ki se želi zasidra česa. Toliko, da nekako, kot da prihaja še mogočnejša energija, ki rabi, kot je prostor, nekaj novega. Ok, super. Torej, obvezno spremljati in počasi se bojo torej še dodajali predmeti. Obvezno pa pojdite pogledati, kaj je že vse tam, ker je čudovito, res čudovito. Jaz sem si takoj naročila tisto paličko, moj sicer je rekel, Klara, kaj boš ta čarala? Zdaj, kako si ti to stani, to še ne razumeš, da nekaj. Ampak ne, ful dobro. Ja, vizija v bistvu brenda je to, da
razvijamo vse te predmete in jih ne prepodajamo. Ker če pogledamo, v bistvu trenutna potreba na trgu narekuje v bistvu tudi ponudbo, ki se dogaja pa samo pri podjetništva. In trenutna potreba na trgu je v bistvu konstantno raste, ker se vedno več ljudi prebuja, vedno več ljudi verjame v te stvari in išče neke rešitve. In s tem se je v bistvu spoko v zadnjih dveh letih, to si lahko zdihar opazila, se je razcvetil ta posel zelo in je kot gobe po dežju so zrasla mnoga podjetja, ki v bistvu obljubljajo vse to. Vse to je meni super. Hvala Bogu, ker moramo v bistvu čim več ljudi na tak način. Pa bo vprašanje, ker so srčna. Tako. Problem, ki sem ga jaz našel, je bil ta, da v bistvu gre sam za preprodajanje. Kupno iz Indije ali pa iz Tajske, kakorkoli že, prinesemo sem in preprodajamo. In v bistvu tukaj se že zgubi velika vrednost, ali pa velik namen. Ja, tega predmeta. Tako. In v bistvu zato razvoj poslovanja v prihodnosti pri tem podjetju je res izključno usmerjen v razvijanje svetih predmetov, ki bomo sami izdelovali. In niso pač preprodajeni iz različnih držav, ampak so res plod nekih novih idej ali nekih novih inovativnih pristopov, ki bodo pač pomagali ljudem. To je glavni cilj, zato razvijamo pač neke predmete, ki mogoče v taki obliki še sploh ne obstajajo, ampak bodo hmalo pogledali luč sveta, tako da se ful naselim še. Super, ful dobro! In to mi je najbolj všeč, ker res pač delata skupaj za njo nekaj z višjim namenom in res srcem in pač po domače povedano nekateri gre samo za dobiček. Ja, Ampak veš, da res ta sveta energija, vso to božansko sparstvo pač, da ne gre, da se kar nekje ne razblinja, ampak res pride od tebe in od Anje do tisto sebe, ki to si želi. Tako. Vse v bistvu materialno bogatstvo je ful pomemben aspekt v našem življenju, ampak zagotov ni edini, ker je širši pojem, recimo bogatstva, bi jaz rekel, da je duhovno bogatstvo, ki se materializira v vse možne oblike. Zato jaz se tudi za sebe zavedam, da materialno bogatstvo je ključno za doseganje novih visij, za razvijanje novih produktov, za nove premike, ker pač rabimo ta vzvod. Ampak je to v bistvu logična posledica, ne pa nekaj, za kar ti počneš to, kar počneš. Ker ko ti živiš svoj namen, to je osnovno pravilo po moji vesolji. To mi težko razumemo ljudje, ne? Najprej je pač denar in potem užitek, ne pa gre za obratno. Gre za obratno, ja. Ko res globoko in iskreno živimo svoj namen in poslanstvo, je materialno bogatstvo ali pa duhovno bogatstvo vseh oblik logična posledica. Ker nam vesolje pač pomaga, zato da mi to razvijamo naprej. In tako jaz razumem pač poslovanje podjetij in tudi se sam želim usmeriti v to smer, da to zavesa pa to zavedanje čim večjim ljudem pač predstavil. Zaradi tega, ker sploh v samem podjetništvu je ogromno togosti, ogromno strogih pravil in tako naprej. Vse mora biti tako. In se izgublja pač duhovni namen, ki pa se želi skozi vsako podjetje izraziti. In v bistvu tudi svoje poslovanje, če se dotaknemo še mojega osebnega brenda. Samo še enkrat, torej kanaliziranje ena na ena, potem je podjetje, ki ga imaš skupaj z Anjo Kovale, Sveti predmeti Dream Creator. In potem je še tvoja tretja veja, ki je torej podjetništvo. To pa se ti je zdaj odprlo najbolj. Res je. Ampak se je razvilo iz individualnega kanaliziranja in je to del mojega osebnega brenda. Ok. Kaj je tukaj namen? V bistvu, to se mi je začelo sestavljati s tem, ko sem jaz raziskoval sebe. Ker v bistvu, vedno je poslanstvo, ki ga živimo v svet, posledica notranjega namena, ki ga mi doživljamo s seboj. In moj notranji namen v tistem trenutku, ali pa zdaj, je bilo odkrivanje tega, kako lahko jaz ta duhovni namen najgloblje predam svetu. Kako ga lahko najlažje zapakiram v neko poslovno vizijo ali pa v nek projekt in ga v bistvu predam svetu. In ko sem se jaz v notranjem svetu s tem ukvarjal, je logična posledica, da je del mojega poslanstva tudi to, da jaz to pomagam naučiti ljudi, oziroma da jim predam to jasnost, predam to znanje.
Zato sem se v zadnjem času zelo močneje usmeril v samo podjetništvo ali pa provizionarstvo ali pa v to samo osnovna ideja, ne, da se vsak zaveda svojega duhovnega namena ali pa da se podjetje zaveda svojega duhovnega namena in potem na podlagi tega gradi svojo ponudbo, svoj posel, svojo poslovno vizijo. A ne, ker jaz, na primer, sicer malo mogoče za nekatere malo odštekana predstava, kako je izgledala na podjetje, kot na duhovno bitje. Kot na duhovno bitje, ki se je odločilo kot duhovni namen utelesitev na planetu Zemlja, samo da v drugačni obliki zavesti. Mi smo, kot duše, smo se odločili, ali pa kot zavest smo se odločili, da se utelesimo v fizično telo in bomo doživeli človeško izkušnjo, medtem ko neki višji duhovni nameni, pač jaz mislim, da so se odločili, seveda ne gre za enako zavest, ampak so se odločili, ok, se ta zavest utelesi v obliki projekta, v obliki podjetja, v obliki neke poslovne misije. In tako gre energija dol. Tako. Okay. In v bistvu potem duhovni namen ves čas išče oblike, kako se lahko najglobje generira v svet. In zato v bistvu tukaj sem jaz dajem največ zdaj, največ mojega časa, energije, zato da razvija pač to, novo obliko ali novo dimenzijo podjetništva, zato da bodo ljudje razumeli, pa že duhovni namen tiski ustvarja poslovno misijo in da nismo mi s človeškimi možgani tisti, ki bomo vse mogli preračunati in tako naprej, ampak da je duhovni namen tisti, ki bo sam vse v bistvu spisal in naredil. In ko se prepustimo tudi kot podjetniki, ker smo nosilci tega namena, v bistvu nam ta duhovni namen kaže pot in nam daje ideje, nam daje nove projekte. In tako, ker sem jaz zdaj, ker se prepuščam tej poti in ker sem začel dojemati pač to novo dimenzijo podjetništva, je ful bolj lahkota, pa ful bolj vizije. Prej sem se samo ukvarjal s tem, ok, kaj moram za to, da bo to šlo. In številke, in to, in tisto. Ampak zdaj pa bolj kot ne se ukvarjam s tem, da samo raziskujem nove ideje, nove projekte, inovativne pristope, ki bodo pač posebljali ta duhovni namen. Okay. To je zdaj si me čisto odvrnil, to je zdaj čisto neka nova sfera, mislim, pogled na podjetništvo. Lahko res rečemo, da si nekakšen most med duhovnostjo in podjetništvom zdaj ustvaril. Ja, si želim tega. Čutim, da je to pač del mojega poslanstva in da bi tukaj rad navdušil ljudi, da v bistvu vse ne rabimo biti vsi podjetniki, ker niti ne moramo biti. Ni prostora, da bi bili vsi. Lahko pa podjetnik ustvarja tudi poslovno okolje oziroma delovno okolje v svojem podjetju, da dovoljuje zaposlenim, da so podjetniki znotraj podjetja. V drugačnem mindsetu, v zavedanju svojega namena, kako se pol skupna zgodba razvija. In ko se človeško pol poveže v neko skupno vizijo, pač tukaj pa se dogajajo najverjetne stvari potem. In kar človeštvo pač manjka, je točno to, da bi se povezali v isto esenco vizije, ker jo imamo vsi isto. Esenca vizije ali pa esenca duhovnega namena je ista pri vseh. Samo se pa pol izrazi kot individualna oblika te vizije, ampak načeloma si vsi želimo pa živeti v raju, si vsi želimo v bistvu biti v ljubezni, vsi si želimo, da bi bilo za vse dovolj. Ker je mogoče to v bistvu v esenci. Sam ljudje se bi mogli zavedati tega, pa slediti tej viziji. Je to prihodnost? Na dolgi rok jaz verjamem na to prihodnost in marsikdo oziroma ogromno ljudi mi bo reklo, da sem naiven. Ogromno ljudi mi je že to reklo, pač da verjamem v neko pozitivno prihodnost, čeprav mogoče v tem trenutku ne kaže najboljš. Ampak v bistvu s tem, če jaz ne bi verjel v to, pa jaz ne bi niti verjel v svoje delo. Se pač vsi, vsak light worker ali pa vsak, ki v bistvu generira višji namen, pač verjamem, si želi verjeti v to. In bi v bistvu s tem na nek način zapostavil sebe, ali pa ravno sebe, če jaz ne bi verjel v to vizijo. Vem pa, se zavedam, da v bistvu nas čaka še kar nekaj dela. In da naslednja leta, ki prihajajo, mogoče ne bodo najbolj bohteča, sveteča in tako naprej, ker pač je človeštvo na točki, kjer se čisti zelo, zelo veliko kolektivne karme, ki se mora spustiti zato, da se lahko sploh čisti nameni, globi čisti nameni pripnemo sveta. Ker smo
pač več tisoč leti delali grozne stvari in pač vojne in vse to je pač karma, ki se nabira v kolektivni zavesti in dokler se to ne spusti, pa dokler ne bomo ljudje pač odprli oči, ne bomo doživeli nekih konkretnih premikov. Ne. Veliko je tudi opisovanja o tem prehodu v novo dimenzijo in vse to. Pač jaz verjamem iz dna duše v to, sam verjamem pa tudi to, da nas čaka ogromno dela, da pač tja pridemo. Ki je na kolektivni zavesti, ne sami, znotraj posameznika. Ampak veš, kaj mi je všeč, ker tudi mislim, da mnogi od nas tudi smo kje prebrali, ali pa smo kje slišali, ali pa od kakšnih res svetovno znanih inovatorjev, pač dejmo si upati, sanjati nemogoče, da lahko potem to postane mogoče. Mislim, mi se ful omejujemo, ne, in ful ne zaupamo in potem ti, kot si rekel, ne, ta naivnost. V bistvu moramo vsi nekako biti naivni in verjeti v neko skupno dobro, neko pozitivo, ker samo na tak način bomo lahko skupno to dosegli. Ne. In to se mi zdi, da je res fascinantno, kako si ti je. Iz svoje življenjske zgodbe, tako mlad, šel v duhovne vode, potem si šel v svete predmete, ki je spet nekaj čisto novega, pač jaz ne poznam nobenega, ki bi počel te stvari, recimo, ne? Tako da že to mi je bilo ful wow, ko sem bila na tvoji spletni strani. In zdaj, kako si prišel še v to podjetništvo, ki te, pač, mislim, ta stroka pa je res zelo pomembna, zakaj? Zato, ker kot si rekel ti, vsi podjetniki so stroki in so togi in so preplavljeni s tistimi številkami, in potem se zgubi na me tista dobrota, tista ljubezen, to potem se kar nekam gre. Ja, v bistvu potem interesi z hitri zaslužkov, ja. Uspešnosti podjetja in tako naprej zameglijo pač pravo misijo, za katero je podjetje tukaj. Ja. Ker če podjetje obstaja, pač obstaja z nekim namenom. In ta duhovni namen je tako širok spektar v resnici, kako se lahko v bistvu prizemljujejo pol ti različni aspekti skozi različne projekte, različna podjetja, zato imamo tak širok nabor. In spoh naslednja leta pač nam omogočajo, ker je zavest planeta Zemlja usmerjena v ta razvoj, da bo prišel tok novih tehnologij, pa tok novih idej, pa tok novih pristopov, da bomo ljudje v naslednjih letih prav zamenjali totalno dimenzijo, v kateri živimo, no? Oziroma pač jaz osebno, kako vidim pač življenje na prihodnosti planeta, kot kar neki znanstveno-fantastični filmi, ki pač opisujejo neke leteče ladje in okay, pač okay. Jaz ga res čutim tako. Meni to ful vibrera in tudi s filmom bi v bistvu rad želel moje uvide prikazati ljudem, zato da pač vsaj probamo verjeti v neko vizijo, ki je mogoča. In prej si super rekla, pač ljudje ne verjamemo in to je problem, zaradi tega, ker če ne verjamemo, pač pol se ne mora zgoditi. Ja. In je pol vse skupaj brezpredmetno. Ja. Zdaj v tem tretjem aspektu, torej tvojega dela, ki je podjetništvo, delaš delavnice, kdo lahko pride vse k tebi, mogoče zdaj, da prav povabiš naše gledalce k tebi, pridejo tisti, ki imajo že podjetje, tisti, želijo ustvariti podjetje, kdo je pri tebi namenjen in kako poteka delavnice, ena na ena? Kar se tiče individualnega kanaliziranja, se predvsem usmerjam v podjetnike in vizionarje in pa vse, ki si to še želite postati. Ne gre se to za to, da si vsak mora želeti postati podjetnik, ampak imeti samo željo, da je v bistvu, da pristopa podjetno, pa vizionarsko v svoje življenje. Torej na drugačen način, na drugačen način bolj srčno. Okay. Tako da ni potrebe potem, da bomo, pač ne bomo vsi imeli svoje podjetje, ampak bomo pa v prihodnosti ljudje del podjetij, ker bomo lahko tudi v podjetju delali podjetno. V smislu zavedanja svojega namena, svojega doprinosa in pa preoblikovanje tega namena v neko pač poslovno vizijo, ki bo pač podpirala vse to. Zato individualno delam predvsem z torej, podjetniki, vizionarji in pa vsem, ki si to še želijo postati. In pa z ljudmi, ki imajo iskreno željo spoznati svoj namen, svoje poslanstvo, da ga lažje prenese v svet. Mislim, da smo vsi tukaj, ki si to želimo. Kar se dotiče bolj delavnic, dogodkov, to pa v bistvu bo zdaj vedno več, vedno večjih bo v moji ponudbi. Ker se pač tako lažje tudi sam razvijam, pač in podpiram še skupino ljudi.
predvsem v bistvu ista klientela. Pač podjetniki, vizionari oziroma vsi, ki si to želijo postati, pa vsi, ki si želijo iskreno spoznati pač svoj namen in zato, ker so oni tukaj. Zato, da pač lažje živimo svoje življenje. Ker bliže, kot smo svojemu namenu v sami utelesitvi, ne samo, da delamo dobro za to življenje, ampak si postavljamo temelj za vsa naslednja življenja, ker ne bomo rabili čisti to karmičnega, karmičnih povezav in tako naprej. In s tem, ko si zdaj postavljamo temelj, bomo v naslednjem življenju spet lažje živeli vizijo svoje duše. In spet v naslednjem, in spet v naslednjem. Tako da v bistvu ni omejeno vse samo na to življenje. Pa upam, da bo čim prej pač, da se bo čim prej sestavili kak spletni program in tako, da bi se tudi preko tega probam navdušiti ljudi. To je itak glavni namen, samo biti na vdih, zato da se ljudje pač začnejo spraševati o tej stvari. Ker sam, ko si postavimo vprašanje, včasih dovolj, da se sproži eno močno odkrivanje cele nove dimenzije, ki jo vsak ima noter v svojem svetu, a ne, samo treba je pač odkriti. Jaz mislim, da je to nekakšna težava vseh nas, ki potem pridejo v neko obdobje v življenju, kdo sem jaz, kaj sem jaz, zakaj sem tle, kaj je moj namen. Mislim, da res vsi se kdaj vprašamo tudi večkrat skozi življenje. Ne? In tukaj je Miha. Tako da res jaz povabim vse, da pridejo, da kliknejo. Jaz sem spodaj napisala v spletno stran, Instagram, Facebook, vse da te najdejo. In da ti pišejo, da te pocukajo za rokav tukaj v Ljubljani. Ker imaš toliko znanja in vem, da danes nam je predal njih tisto listek, eno mrvico, ki prav čutim, koliko je še vsega tega, koliko boš ti tudi dal svetu skozi delavnice, skozi vsa tvoje predavanje in vse, kar bo še nastalo. Tako. Ja, želim si čim več, seveda, ker je to itak pač želja po moje čisto vsakega. Ja. Vedno začnemo nekje, pač na začetku. Pa da ne bojo gledalci mislili, da se nikoli sem vprašal, kdo sem in zakaj sem tukaj. V bistvu to vprašanje, ki bi si ga po mojem modru postavili vsak dan zjutraj, ker se zbudimo in da nas vsaj približen odgovor motivira za to, da smo pač postanemo še boljša verzija sebe in pa razvijamo svojo zavest pač še naprej. Tudi jaz se sam še vedno sprašujem o mnogih stvarih, zaradi tega, ker predvsem lovim ravnoteže vseh idej in vseh stvari, ki me zanimajo, kako je zvajdem rdečem in vse to pač povežem skupaj. Ker sem pa to v bistvu v zadnjem času že približno pač našel, ampak se spet z vsakim dnem pojavlja nova vprašanja. Ampak specifično pri mena, ne, jaz mislim, da podjetništvo ali pa to, ta prenos višjega namena v poslovno vizijo je neka moja rdeča nitki, za katero sem jaz tukaj, zato da pač to predstavim ljudem. Se bo pa k temu priključilo še neke ideje ali pa mogoče še kako podjetje v prihodnosti, zato da je to vzor ali pa vdih pač, ali pa fizičen prikaz teorije v praksi. Tako jaz razumem bolj tudi kasneje stvari. Je pa tako, da ogromno stvari mi mogoče, mislim, ogromno ljudi mi mogoče reče, da se usmerja preveč na široko, ali pa da je boljše, če se osredotočiš samo na eno stvar v življenju in postaneš moj svet, tiste stvari in tako naprej. Ampak specifično pri vse, kar sem opazil, je to, da s tem, ko se jaz osredotočam tako na visoko, pač lahko zajavim pač trenuten širok spektr namena, ki ga jaz želim pač prizemljiti. Ja. In pri meni je pač očitno tako, pri mnogih ljudeh je pa pač drugače. In tukaj mora vsak najdeti svoj način, pa svoj pristop, kako on želi v svojem namenu. Ker velikrat je tudi tako, da mogoče niti nimamo potrebe potem, da ustvarjamo neke velike zgodbe. Nismo vsi zato tukaj, da bomo imeli prepojne utelesitve. Včasih duša pride samo po izkustvu biti mama, na primer. Ali pa po izkušnjo biti, ne vem, božanska partnerka nekemu poslovnemu moškemu, ki bo pa mogoče pač puro svojo vizijo dalje. Ogromno je različnih oblik, kako naša duša pač doživi to realnost. In so pa ključna vprašanja, pač, da se vsak vpraša, kakšna je njegova oblika pač tega namena. Ja. Ful, pač ful take močne stvari, mogočne, tako mlad si in toliko stvari že
že ti je jasni, oziroma toliko stvari se bo po mojem še razpletlo iz tega, oziroma rodilo. Miha, po mojem ti si res ona, veš, ona škatla, ki kar hočejo stvari priti ven, tako da ful lepo, ful, res. Ja, upam, da se bo res veliko projektov rodilo skozi projekte, to tudi je en način, ki ga tudi sam predavam očimo, da se z vsakim projektom rodi naslednji projekt. In da se z vsako vizijo rodi naslednja vizija. Zato samo, ko smo vpeti v to, pa gremo v to, se že rojeva novo. In se že rojeva novo. In se že rojeva novo. In tako počasi postopoma pač nastane res tista velika vizija. Je pa tako, da smo ljudje tako naravnani, da velikrat bi si želeli, da nam je vse jasno in bolj bomo šli. Ampak to je pač napačna predstava iz moje perspektive, zato ker nikoli nam ne bo vse jasno. Meni ni jasno, kako bom jaz prišel do filma, ampak vem, da pač nekoč bo prišel čas, da pač pride tudi do tega. In ni treba vedeti, v bistvu, kaj je tisti končen cilj, a pa imeti vsaj približno urisano neko vizijo, ampak bolj pomembno je tako pot. Pot, ki bo... Čutiš, ne? Tako. Slediti klicu duše, ker te bo vedno peljal pač na pravo mesto v pravem času. Zato, da si spravil na eno tam. Mislim, da te točke fura, da pač vsem res položila na srce, pač demo si vsi upati sanjati res velike sanje. Ne se toliko omejevati in demo res poslušati sebe. Ker jaz tudi po sebi lahko marsikdaj se mi je zgodilo, da sem ena neko idejo in vsi ostali, ne, Klara, to ne bo šlo skozi tt, ampak pa pejte za tisto idejo, ampak prosim vas, pejte, tudi če okolica reče ne, ker če vi nekaj čutite, pa če to to, in potem s tem, ko boste to šli v to smer, boste spet nekomu nekaj spet dokazali, ti si bo rekli, aha, ok, čudoro, da si šla, to te samo že ne itak naprej, ker dejansko mi, to moč in samozavest, robimo med sami seboj, če to pomisliš, ne? Tudi če okolica te ne podpira, ampak ti v sebi veš, da ne, to je moja vizija, jaz želim to, pač vse sami sebi smo dejansko. Pri meni, na primer, je bil največji navdih to, da je zgolj peščica ljudi vredna vame. In da ogromno ljudi pač ni razumelo, ali pa še zdaj ne razumelo dela, ki da jaz želim početi. In to mene žene naprej, ker v bistvu se ne želim omeniti ali pa zapostaviti zaradi tega, ker pač večina pravi tako in tako. Pač slišati sebe in pol, ko kljub temu, da lahko noben ne verjame v tebe, pa če boš ti verjel, pač ti narediš največji notranji premik. Največji. In tudi se rodijo pol nove spremembe pa novi premik. In veš, kaj se mi da tudi tukaj fulja po te točki, da potem si nekakšen dokaz, da se da, da je vse možno in da pač, da se sami omejujemo in da nekajmo si že govoriti, ne nekaj, da nekaj ni mogoče, ampak je. Tako da pojdite in res, če imate kakšno idejo, vizijo, kakolje, se malo iščete, kot si tako iščemo vsi, pač res, jaz res vabim knjih in v Ljubljano na Tavčarjevo 5, da pridete, da pozvonite in pridete v ta krasen prostor. Samo ko sem stopla notri, sem bila že vsa in sebe, ker je čuti to energijo in ti si tako prijeten in tako odprt in vredno ste ga tudi začutili zdaj prek videa in pogovora, da ful sem vesela, da sem tukaj prav počaščena. In tudi veš te informacije vse slišati od nekoga, ki je že na pravi poti, na svoji poti in tako daš res en lep dokaz ljudem, da se da vse, kar se da. Vse se da, če se hoče. Hvala tudi te. Ful. To, da si ti sledila temu klicu, jaz verjamem, da bo rodilo eno ful pomembno zgodbo. Ne samo za te, ampak za mnogo ljudi, ki jih boš povezala ali pa povabila. In pa za vse tiste, ki ste tako za kamero, oziroma na drugi strani. Vse za skupno dobro, vse za ljubezen v svetu. Tako. Ja, Mita zdaj imamo še kanaliziranje. Miha je rekel, da me bo kanaliziral. Jaz sem še pod stresom dodatnem zaradi tega. Tako da, dej na hitro še povej ljudem, kako je v zvezi z ena na ena kanaliziranje, kako se pripravijo, jaz sem prvič tle, kaj, kako, na hitro in potem bova šla še to urediti.
Okay, kanaliziranje sporočil duhovnega vodstva je torej prenašanje zavesti osebnih angelov, duhovnih vodnikov in ostalih biti, ki nas varujejo in spremljajo. Okay. Kanaliziranje mogoče to prvo izpostavljanje enako vedeževanju, zato ker v bistvu to vedeževanje, klasično vedeževanje je v bistvu velikrat prenašanje odgovornosti na drugo osebo in se skupi pravi pomen. Okay. Pri kanaliziranju gre za konkretne usmeritve, za nasvete, za priporočila in za postavljanje neke poti, kako pridemo do pač svojih sanj oziroma do najvišjih potencijalov naše utelesitve. Okay. In ne gre torej samo za vprašanja, ali bom v življenju spoznala pravega partnerja. To vprašanje pač načeloma ni primerno. Zato, ker enostavno se gre tukaj za večje stvari, bolj pomembne stvari, ki katerih se oblikuje pot, ne pa samo končni odgovor. Zato kanaliziranje v prvi vrsti ni enako vedeževanju. Drugače gre pa za pač nek sveti proces, kjer se jaz povežem z to zavestjo duhovnih vodnikov in prenašam informacije, ki jih imajo v tistem trenutku tvoji duhovni vodniki zate. Ok, torej ti se boš povezal z mojimi duhovnimi vodniki in oni bojo preko tebe meni sporočali, kar moram tebe. Čisto na začetku je uvodno sporočilo, ki traja cirka 10-15 minut, potem pa se odpre prostor za vprašanja in v roku ene ure, kolikor traja celo kanaliziranje, pridemo skozi nekje od 3 do 5 vprašanj. Ta vprašanja jaz v bistvu primere teh vprašanj vzberemo v priročniku, ki ga vsaka oseba dobijo v rezervaciji termina, zato da se lahko na kanaliziranje v bistvu prej pripravi. Tako da tudi vse ostale informacije so v samem priročniku. Potem pa v tej izmenjavi vprašanja odgovor, v bistvu po eni uri pridemo do zaključka in do zaključnega sporočila, ki traja še par minut. Kanaliziranje sporočil, vsaj pri meni, ni samo kanaliziranje sporočil, ampak gre za neke globje energijske aktivacije, pa globje premike zavesti, ki se dogajajo tudi na višjih nivojih, ki se jih v samem kanaliziranju lahko zavedamo, mislim se jih definitivno tudi zavedamo, ampak še bolj se jih pa zavedamo, ko postopamo pa v življenje in se predamo svoje poti. Ker pride pa do nekih konkretnih premikov, jasnosti, kako bi se lahko doživimo sebe in tako naprej. Kako lahko svoj najvišji namen zares izrazimo svet. Po samem kanaliziranju je slabo par minut, da se prizemljim. Tudi sama bo šlaba par minut, da prideš nazaj, da se cela zavest v telesi. Se z vsako stranko pogovorim še o integraciji sporočil, se pravi o ponovnem poslušanju, ker si ta sporočila lahko postanejo stranka. Ponovno posluša sporočila večkrat, ker je kanaliziranje večglasno predajanje sporočil, kar pomeni, da z vsakim ponovnim poslušanjem se nam razkrije še eno medzvezdje, recimo, še ena dimenzija. In pa svetujem vsakemu tudi, da bi si sporočila vsaj približno prepisal te pomembne izvlečke, zato da lahko kadarkoli potrebuje jasnost se vrne tja in najde specifična informacija. Jaz to nima premalo strani. Dejansko, po domače povedano, ja, Mika bo šel gor do mojih duhovnih vodnikov, oni bodo preko tebe govorili z mano, jaz si bom postavljala vprašanje, se bom dejansko pogovarjala z njimi in Mika bo ta medij. Tako, po domače. Ne, ful dobro, ful dobro. Tako da nič, kaj greva v akcijo in potem se na hitro še posnameva, ko se bova oba prizemljila. Tako da poveva še tiste feelinge, da boste tudi vsi, ki prvič slišite o tem, vidite noben bau in me prav zanima, če bom kaj si te objokana. Vem, da imaš zdaj pripravljene lopke, vedno z nekim namerom. Ja, se to je kar obvezna oprema, pa navadi. Še eno vprašanje, se mora oseba pripraviti pred tem, preden pride do tebe, ne vem, ne sme nekaj jest, pit, karkoli, mora meditirati, mora biti že malo podkovana v temu ali ne, lahko pride bilo kdo? To načelo ne, pa če nič konkretne priprave, edino, kar se tiče priprave z priprave vprašanji, vprašanj, od 3 do 5 načeloma, ki si jih prioritiziraš, je pa tako, da kanaliziranje, oziroma uvodno sporočilo kanaliziranja velikrat že odgovori na postavljena vprašanja in odpre čist neko novo dimenzijo, zato vsaki stranki priporočam, da je res intuitivna pri postavljanju vprašanj,
In da velikrat vprašanja, ki jih napišemo iz zemljskega uma, niso vprašanja, ki jih v tistem trenutku začuti duša. Zato med samim kanaliziranjem, ko pride do vzgiba, aha, to vprašanje mogoče ni pravo, dovolj si postaviti novo vprašanje. Ali pa vprašanje, ki ga v tistem trenutku začutiš in je logično nadaljevanje kanaliziranja, ker je vse tako prepleteno in tako v bistvu zmenjeno, ne, da oni tudi tebe vodijo. Ja. Oni v bistvu bojo tebe vodijo, da postavljaš pravo vprašanje, zato da oni lahko vso zavest, ki jo imajo, prizemljajo. In boš v bistvu vodena tudi pri postavljanju vprašanj. Kar se pa tiče konkretnih priprav, načeloma ni potrebno nič. A po kanaliziranju pa svetujem, da nimamo nekega nabitega upnika in da gremo mogoče malo raztreščeni ali malo neprizemljeni potem hitro ali v avto ali pa v neke čisto vsakdanje hitre obveznosti. Mogoče se je boljš vzeti na izi, kak sprehod, tle v Ljubljani ali pa bilo kaj, samo to, da se malo energije prizemljijo in to je bolj načelo na to. Ok, dobro. Smo za akcijo? Smo za akcijo. Ok, verovega. Zdaj vidimo, če se je uro prijatelj. Čau, čau. Čau. Sem posnela, ker se posname Miho, zato da bomo imeli še naprej mi te posnetke in sem prav shrala OMG. Je naslov tega kanaliziranja in mislim, da bo tak naslov ostal. Pač jaz nisem prišla še k sebi, ko si začel, mene kot je dvignilo malo gor, jaz sem čutila toliko energije v svojem telesu, toliko vibracije in ko si začel govoriti, soze so se ulile in nisem niti uspela začeti dejansko joga, tipo, ne, pač ni samo pa teče. Ja, to samo teče in gre in ti si tam. V dejansko nekem krču, ker se ne moreš nik premikati, ampak si ful sproščen in ti veš, da to je to. Jaz vem, da to so bili moji vodniki in dejansko ti začnejo govoriti stvari, ki mogoče potihoma veš, da mogoče res, pa si jih ne priznaš, pa ne vem, jaz vem samo, da tisto vprašanje, ki sem mislila te vprašati, so v sekundi. Izkušnjala. Ja. In sploh niso imela več pomena, zaradi tega, ker zdaj sem dojela, tisto vprašanje so bila zemljska. Tisto, kar se dogaja z mamo, služba, karkoli in tako. In ko si se ti povezal z mojimi vodniki, so oni začeli govoriti čisto drugačne, visoke, višje. Ja, pač to je zgubilo pomen in jaz sem bila v te eni uri, ne vem, jaz sem bila v te eni uri stala v gor. Se tudi v bistvu moja velika želja je, da stranko vzamem sabo na to duhovno potovanje. In zame je to duhovno potovanje v neke više dimenzije in s tem, ko odprem nebeske portale, postavim sveti prostor, v bistvu stranka doživlja to z mano. In tako, kot se mene energije dotaknejo po celom telesu in mi v sekundi, ko se povežem, postavijo kot ciljne se po konc,
v bistvu odpiram varen prostor, da to doživi tudi stranka, zaradi tega, da začuti prisotnost in ljubezen duhovnih biti, ki so tukaj za njo. Ker tolikrat pozabimo, da imamo to podpore in da celo vesolje stoji za nami, zato ker je vesolje iniciralo sploh našo rojstvo, našo odnesitev. In nas v bistvu povabilo v to, da mi kot funkcija vesolja, kot duša, to zavest pač ponesemo v sam sveta. Ne? In se ne zavedamo velikrat te svoje veličine ali pa svojih duhovnih bitij, ki nas v bistvu varujejo in spremljajo, da si želim v bistvu res kanaliziranjem odpred prostor, da vsaka oseba to lahko začuti. Ja. Ja, pač to je bilo noro, to je bilo, spet smo tam, spet se ne da prav opisati z besedami, ker bi rekel, da je bilo božansko, izvenzemeljsko, nenormalno, nadnaravno, pač to je toliko energije teklo po mojem telesu, jaz sem prav čutila energijo v prostoru, ker nekrat pač ti se zavedaš, kje si in vse, ampak tako da nisi tle prisoten. In potem te besede, ki se zlivajo ven iz tebe in ta začetek in potem, ko tudi Miha da prostor, da sam lahko človek potem postavi vprašanje, pod vprašanja, pač to eno tako popotovanje bilo. Jaz pač res lahko zdaj na glas povem, da jaz nisem v življenju še kaj takega doživela in da to je bilo najlepše darilo, ki mi ga je vesolje in Miha in jaz in mi vsi dali. Ti pa me. Evo, moj prvi intervju, mislim, kako bo. Vse to zajemno in sem ful vesel, da so se srečala na tak način. Hvala, enako. Da še dve stvari. Nisva se teletransportirala. Da poveva, ne? Sva se namensko bolj tako usedla. Tako je. Ok, je proti drugemu in še druga zadeva, ki mislim pa, da je življenje ne bom pozabila. Preden si ti zaprl oči in šel gor. Kaj si mi že rekel? Šivam jaz gor, se vidimo čez eno uro. Sem te gledala, ok, čau Miha. Se vidimo čez eno uro, a zdaj pride dol vodniki. Vrhunsko, res vrhunsko. Ja, mogoče tam, da bo vsi razumela nekonaliziranje, res neko odmakljeno stanje zavesti, ki je jaz kot oseba na nek način izgubim svoje zavedanje, kako bi to smo popisal, in v bistvu dovolim, da se potem čista sporočila duhovnega vodstva in sveta izdeljajo preko mene. Zato se tudi sam velik del izkušnje sam izpolnim. So pa vtisi, cela izkušnja pa se res vsede nekam, in pa tudi modrosti, ki so mogoče pomembne za me. Ja, v bistvu ti med kanaliziranjem nekako omakneš svoj um, zato da ne bo potem neka iz tvojega uma prišla do mene, kjer pač nima to neke veze, ne? Zato da res se sčisti, da pride tista prava sporočila in potem, kot je rekel že, Miha, itak tista sporočila so za nas, zato niti ne ostanejo v tebi, ker so nam namenjena. Tako da to je res tak varen prostor, kjer vam ne rabi biti nerodno, vas ne rabi biti sram, ne rabite biti tukaj v strahu, ostane vse tukaj notri, potem Miha to itak pozabi, se ne spomni kakorkoli, v tebi pa se to usidra, ne, in potem ostane še nekaj svetlo, tako da... Hvala ti! Hvala tebi! Oj, Bog, tako da ja, kaj ne rečem, spremljajte ga, Facebook, Instagram, spletno stran, vse bom spodaj še enkrat napisala, tudi v opis, pač res, mislim, meni je bilo dejansko najlepši trenutek v mojem življenju, bilo prav zdaj. Res, hvala. Top 3 bom rekel, top 3, da ne bo rekel ljudje, kaj zdaj ta govori, najlepši trenutek. Res, top 3. Zdaj pa se prizemlji do konca. Pa je nekosilo. Ja, točno to. Tako da hvala, da ste spremljali in se vidimo kvalo. Tako. Ja, upam, da pa čim prej res tudi začutite vse to, kar počne Miha in ta limon porošec. In da pridete sem v ta njegov sveti prostor, ki je sama ljubezen in tukaj na svetu.
Tako da, hvala tudi vsem za to, da ste poslušali do konca, ker je bilo mogoče res malo dlje. Smo bili dobri. Jaz se vsakemu posebej zahvaljujem in jaz seveda pač povabim na spletno stran ali pa na socialno mrežo, da spremljate moje delo in pa vizijo in ste tako del pač nekaj spremljajo. Tako da, čau, čau. Čau.